Inženirji strojništva že od nekdaj skušamo delo opraviti hitreje. Lahko rešujemo problem hitrejšega pranja perila ali pa kako hitreje priti od doma do šole. V ozadju reševanja takih problemov se vedno skriva fizikalni koncept moči, kako isto delo opraviti v krajšem času. Moč je izraz, ki ga zelo pogosto srečujemo v vsakdanjem življenju. Po definiciji nam moč pove, koliko dela opravimo na časovno enoto. Izračunamo jo z deljenjem upravljenega dela s časom, v katerem smo ga opravili. Enota za moč je watt oziroma joule na sekundo. Watt je ime dobil po izumitelju parnega stroja Jamesu Wattu. Na tej točki se še spomnimo enačbe za delo, produkt sile in poti, po kateri deluje. Poglejmo si, kaj pomeni moč na primeru. Preko škripca želimo z enakomerno hitrostjo dvigniti tovor. Na razpolago za dviganje imamo konja in traktor. Opazujmo, kaj se zgodi, če breme na enako višino dvignemo z obema in vsakega štopamo. Konj breme mase 200 kg dvigne 12 metrov visoko v 40 sekundah. Traktor enako breme dvigne na enako višino le v 5 sekundah. Torej enako delo smo na dva načina opravili v različnih časih. Poglejmo si, kako se to odrazi na moči konja in traktorja. Zapišimo enačbo za moč, torej delo konja vlomljeno s časom, v katerem je konj dvignil breme. Iz definicije dela vemo, da ga izračunamo kot produkt poti med delovanjem sile in sile v smeri poti. Pot S oziroma višino dviga bremena smo izmerili 12 metrov, vlečna sila konja pa je še neznana. Breme smo dvignili preko škripca. Ker je gibanje enakomerno, vemo, da v skladu s prvim Newtonovim zakonom mora za sistem veljati ravnovesje sil. Na eni strani vrvi deluje sila teže bremena Fg, na drugi strani pa vlečna sila Fk. Iz prejšnjih poglavij vemo, da škripec sili le spremeni smer, torej lahko zaključimo, da je vlečna sila Fk enaka sili teže bremena, ki je produkt mase bremena ter težnostnega pospeška G. To ugotovitev lahko vstavimo v enačbo za moč, kjer imamo sedaj znane vse količine. Te vstavimo in izračunamo moč konja, ki je potrebna za dvig bremena. 588,6 W. Poglejmo si še primer s traktorjem. Če uporabimo enak razmislek glede sil, potrebne za dvig bremena, ugotovimo, da je v primeru enakomernega gibanja tudi sila Ft enaka teži bremena. Če primerjamo enačbi za moč, opazimo, da se razlikujeta le v času potrebnem za dvig bremena. Opravljeno delo pa je v obeh primerih enako. Če vstavimo podatke, lahko izračunamo potrebno moč. 4708,8 W. Poglejmo si še primer, kjer se nam je pokvaril avto in ga moramo potiskati k mehaniku. Enačbo za moč zapišemo kot delo vlomljeno s časom. Vstavimo enačbo za delo. Opazimo, da se v ulomku skriva enačba za hitrost, pot deljena s časom. Torej lahko enačbo za moč prepišemo v obliko, kjer silo množimo s hitrostjo gibanja. Če torej avtomobil potiskamo silo 500 N in hitrostjo 0,8 km/h, lahko izračunamo, s kolikšno močjo ga potiskamo. Hitrost pretvorimo v osnovne enote, torej meter na sekundo, z deljenjem s 3,6. Na to količini vstavimo v enačbo in izračunamo moč 110 W. Zanima nas še, koliko dela oziroma energije bi morali vložiti v potiskanje, če bi to počeli 1 uro. Izraz za moč množimo s časom in dobimo izraz za izračun dela. Moč krat čas. Če vstavimo v izraz čas, kar v urah, dobimo rezultat 110 vatnih ur. Če čas pretvorimo v sekunde, pa 396 kJ. Enota vatna ura je tako kot joule enota za delo oziroma energijo. Zelo pogosto jo srečamo na položnici za elektriko. Naučili smo se, da večja moč pomeni, da isto delo opravimo v krajšem času. To dejstvo v strojništvu izrabljamo na najrazličnejših področjih. Lahko imamo opravka s preprostim mešalnikom za testo, kjer z močnejšim pripravimo večje količine testa hkrati ali pa z močnejšim pralnim strojem operemo večjo količino perila naenkrat. Ko govorimo o moči mešalnika, imamo v mislih električno priključno moč elektromotorja v njem. Pogosto lahko na teh izdelkih preberemo velike napise, naprimer 800 W ali pa 1200 W. Moramo pa se zavedati, da večja moč aparatov ne pomeni nujno boljše z vidika naših potreb. Močnejši mešalnik, ki je narejen za večje količine testa, nam ne bo koristil, če ne pripravljamo takih količin, oziroma nam bo celo povečal porabo električne energije. Na fakulteti za strojništvo se v različnih aplikacijah srečujemo z nujnostjo karakterizacije moči. Ena izmed situacij, kjer to postane pomembno, je delovanje tekočega traku, ki ga poganja električni motor.
Ta motor ima nalogo dvigniti in premakniti tovor na določeno razdaljo v predpisanem časovnem intervalu, kar pomeni, da mora prenesti breme iz točke A v točko B v določenem času. Ker je poleg spremembe položaja tovora določen tudi čas, v katerem mora biti ta premik izveden, se pojavi potreba po izračunu moči. Razumevanje in izračun moči je ključnega pomena v strojništvu, saj omogoča pravilno določanje specifikacij motorjev in drugih komponent, ki so del sistema v pogonu.